Zaključili smo s festivalom amaterskega filma. Trajanje 13. maja, 14. maja do 6. maja so se lahko prijavili filmi. Prijavilo se je 24 različnih avtorjev za 34 filmi. Predizborna komisija je izbrala 12 filmov, ki smo jih predvajali v soboto v tekmovalnem delu. Zmagovalec je ekipa Samino z filmom Sofia 13. Trenutno pa si ga lahko vsi tudi pogledajo in tudi ostalih 11 tekmovalnih filmov na spletni strani naše knjižnice www.s-joa.si. Filme si lahko gledajo, pa še do jutri, do torka, 17. maja, glasujejo za film, ki ga bomo pa še dodatno nagradili z nagrado občinstva. To bomo pa podelili na paradi učenja v sredo ob 12. uri, podelil jo bo pa šampion Dejan Gavec. Glasovanje 17. do 12. ure. Tako.